Gledate gorenjska poročila na GIF TV. Na Veliki planini so bogatejši za novo 6-sedežnico. Odprtje zmogljivejše in hitrejše 6-sedežnice predstavlja pomemben zgodovinski mejnik v razvoju Velike planine kot izjemne naravne in kulturne dediščine, ki spada v sam vrh slovenskih turističnih biserov. Velika planina je družinam prijazna destinacija. Družinam pa otrokom. Šta, kaj imajo gor za otroke? Otroška igrala, naravna igrala. Gospod poslušam je zdaj, no, prosim. Skratka, tudi treasure huntci lahko organizirate. Enkrat smo se šli treasure hunt in na koncu sam mene iskati. Ja, verjamem, kajti na Veliki planini megla hitro pride. In ko pride megla, je najbolje obstati na mestu, kajti ne vidi se 2 metra pred sabo. To je res. Ja, tako. In pa seveda kolesarske poti po Veliki planini. Za kolesar? Joj, kaj imajo pa vse za kolesarje? Prav z Ljubljane do Velike planine se zaprijeti. Joj, pa gor, če se po Veliki planini vozite, prosim, če se vozite po označenih poteh, da imamo kar vse poprek. Treba malo naravo spoštovati, ne? Ja. Namen investicije je bil spodbuditi razvoj trajnostnega in sonaravnega turizma, ki bo pripomogel k edinstvenosti destinacije in k še bolj kakovostni ponudbi. Nova 6-sedežnica ni le prevozno sredstvo, temveč je simbol zavezanosti trajnostnemu razvoju turizma na Veliki planini. Imamo novo 6-sedežnico. Jaz sem danes resnično ponosen in vesel, da smo tukaj na Veliki planini in da smo lahko odprli to sodobno 6-sedežnico. Sedežnica je res pravi biser tehnologije, je zelo hitra, tiha, varčna in tudi spoštljiva do okolja in kulturne dediščine. Narava in kulturna dediščina na Veliki planini pa sta največja dragocenost Velike planine, sta pravi zaklad, zaradi katerega je vredno obiskati Veliko planino v vseh letnih časih. Sodobno 6-sedežnico, ki je bila zasnovana in vgrajena v upoštevanju najvišjih standardov varstva okolja in kulturne dediščine, se lahko na Veliko planino pripelje skoraj 1500 obiskovalcev na uro. Eno potovanje pa traja 4 minute in pol. Celotna investicija je bila približno 10,5 milijonov evrov, investicija v sedežnico 10 milijonov evrov in investicija v podporno turistično infrastrukturo nekaj manj kot pol milijona evrov. Ministrstvo za gospodarstvo in tehnologijo je prispevalo 7 milijonov evrov, občina Kamnik 1 milijon evrov, ostalo so pa lastna sredstva Velike planine. Najeli smo kredit v višini 2,4 milijona evrov. Ja, to je prvi začetni korak v tem investicijskem ciklu, tako da imamo v načrtu, da zamenjamo kabine, nihalke, da posodobimo vse 3 postaje, se pravi spodnjo postajo nihalke, zgornjo postajo nihalke in tudi na vrhu zeleni rob. Velika planina je turistična destinacija za celo leto. Tako da letos smo imeli malo snega, lahko smo organizirali nočno sankanje, krpljanje, sprehode po snegu, za smučanje ga je bilo pa žal premalo. Tudi kamniški župan Matej Slapar je izgradnjo 6-sedežnice izpostavil kot projekt sodelovanja. Jaz tudi lahko rečem, da je projekt izgradnje nove 6-sedežnice na Veliki planini projekt sodelovanja med lokalno skupnostjo in podjetjem Velika planina d.o.o., projekt sodelovanja med pašnimi skupnostmi in podjetjem Velika planina d.o.o. in nenazadnje projekt sodelovanja med občino in pa vlado Republike Slovenije. Pa še med prejšnjo in sedanjo vlado. Torej, projekt se je začel v prejšnji vladi in dejansko je ta nova vlada dejansko projekt podprla in ga nadaljevala ter pripeljala do konca, da smo dejansko to sofinanciranje dobili, kajti brez sofinanciranja države tega objekta ne bi mogli zgraditi. Gre za ogromno finančni zalogaj, ki bo pomenil, da bo na Veliki planini mobilnost trajnejša, da bo dejansko učinkovita, da bo čim bolj tiha in da bo dejansko premiki po planini, da bodo omogočeni in pa da bodo dejansko za naslednjih 20-30 let res na visokem nivoju.
Alternativa temu objektu je bila prejšnja dvosedežnica, kateri je poteklo obratovalne dovoljenje, kateri bi poteklo leta 2025 in takrat bi imeli kar delo, če ne bi bilo tega sofinancerskega vložka države. Tako pa smo skupaj spravili res modern objekt, ki je v ponos ne samo Veliki planini, ampak tudi celotni destinaciji Kamnik, v kateri imamo vse te lepe kamniško-slovenske Alpe, Veliko planino, kot največjima biserama pa tudi mesto Kamnik in pa Tuhinjska dolina s termami Snovik, pa naravni park Arboretum in vse te edinstvene lokacije nam dajo neko primerjalno prednost in nek temelj za razvoj turizma danes in pa tudi v prihodnjih 20 letih. Jaz si želim, da bi na planini in tudi v dolini razvili tudi ostale destinacije in pa tudi ostale atrakcije, približali domačinom in pa seveda tudi turistom, ki nas vedno pogosteje obiskujejo. Tako da sledile bodo tudi druge investicije. Jaz si želim podobnega sodelovanja tudi z državo, kot je bilo na tem projektu in verjamem, da to lahko dosežemo. Gre za enega od 10 projektov, ki jih je v okviru javnega razpisa za nadaljnji razvoj in prestrukturiranje večjih slovenskih smučišč v celoletna gorska središča podprlo takratno Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Veste, tako je pri črpanju evropskih sredstev. Če imamo denar, to še ni vse. Moramo imeti tudi ljudi, ki znajo ta denar koristno porabiti. Če imamo ljudi in imamo denar, smo prav tako na slabem. V tem primeru Velike planine se je zgodila sinergija, zvezde so se poklopile, kot temu rečemo, in zelo uspešno, v zelo kratkem roku so odlično opravili svojo nalogo. In zato in tudi kot minister čestitam in se veselim naših naslednjih skupnih projektov. Nova 6-sedežnica je ena najmodernejših v Sloveniji. Odlikujeta jo 2 tehnični posebnosti, in sicer odklopljivost in sistem neposrednega pogona. Odklopljivost omogoča, da potniki potujejo z višjo hitrostjo, medtem ko se vožnja pri prestopu vseeno znatno upočasni ter omogoči varen in preprost izstop. Ja, to je kar zadnji hit moderne naprave. Je sigurno, lepo se peleš, tukaj, da bi kaj oporekal, ni za pohvaliti. Torej tem žičniškim napravam lahko zaupamo? Kamot, 40 let imam izkušenj z njim in do zdaj se ni še nič zgodilo. Pa bolj, da se ne. Pa drugače pa monterjem vso pohvalo, ker tudi vreme, pa to so imeli vse mrzke narobe, ampak so zmagali. Zato je čisto prav. Velika planina ima dušo, zgodbo, je avtentična in zelo pomembna ne samo za domačine. Res je, še posebej, ko govorimo o napredku, o investicijah, ki prinašajo dodano vrednost za slovenski in gorenjski turizem. Tega se veselite tudi na Turistični zvezi Slovenije? Turistična zveza Slovenije vedno podpira razvoj, še posebej, ker na Veliki planini ohranjajo kulturno in naravno dediščino in poudarjajo tisto, kar je na Turistični zvezi naše glavno poslanstvo in slogan. Turizem smo ljudje in Veliko planino, avtentičen produkt Velike planine ustvarjajo ravno ljudje. Ta tehnika, ki je pa zraven, je pa samo nujno potrebna, da je lahko doživetje še kvalitetnejše. Ste veseli takšne otvoritve? Ja, zagotovo, zato ker v bistvu ta otvoritev pomeni, da po dolgih letih enega vlaganja, razvoja in tudi posodobitev infrastrukture se je začela na Veliki planini dogajati, zato sem vesel. Nadaljnji razvoj vidim predvsem v tem, da se avtentičnost, narava in ta posebnost Velike planine ohranja, da se obnavljajo stvari, ki so pač za obnoviti in da tudi država prisluhne v tem smislu, da dovoli narediti Veliko planino za vse investitorje, ki so tukaj noter, da lahko iz te investicije potem tudi dobivajo ene izplene, ker tako se v bistvu ohranja narava, kultura in vse, ker tako vidim to. Je pa Velika planina posebna. Neverjetna energija na Veliki planini, tako da vsakega, ki še ni bil na Veliki planini, pa vse tiste, ki so že bili na Veliki planini, jim toplo priporočam, da pridejo, ker je res ena energijska točka. Kar nekaj investicij si jih želimo speljati tudi na Veliki planini, od razvoja prenočitvenih kapacitet do podpornih stebrov za razvoj smučarskega turizma in pa predvsem tudi v dolini razvoj namestitvenih kapacitet in pa dodatnih novih atrakcij. Predvsem smo hoteli nekako povezati neke kamniške ponudnike
dejansko vsi, ki so bili v okviru dogodka, je zdaj to catering, ki je bil to nastop, pa moderator, so v bistvu z našega konca. To je bilo neko vodilo, pa da nekako predstavimo ponudbo tukaj na Veliki planini in pa okolici. Ne. Torej od Velike planine, Termas Novik, Kamnika, Zdravilnega gaja, Arboretuma, tako da vsi, ki pridejo, dobijo malo občutek, kaj se v bistvu lahko tukaj zgodi. Velika planina skozi vse leto ponuja edinstvena doživetja.